Čau, vsi denko tle, dobrodošli nazaj v to, kar je verjetno zadnja epizoda Minecraft Dinosaur Islanda. Oh, hej, Bob, lepo si fotobombo v intro tukaj. In, a ja, si resem, moja vojska raptorjev, ja, se spomnite vseh tistih jajc, ki sem jih imel za velociraptorje. No, sem se odločil vsaj izležiti, zato ka mislim, da bom uporabljal eno vojsko, ne, in čakamo, da zrasijo. Ne vem, če jih je treba hraniti ali neki, ali če sami od sebe zrasijo čez čas, ampak... Ne vem, no sej imam na pritek hrane, če ne? Ali pač, pravzaprav, ojoj. Ema, sej bo, v glavnem, Bob, veži ven z tistega... Ja, jaz ti ne morem pomagati, lej. Moramo najprej rešiti to redstone puzzlo. In to je vedno zabavno, seveda. Au, to da pesek. In to... Aha, to potegne, okej. A, čakaj. Tja noter je treba dati. Bob, kaj če bi samo ti šel tja noter? A, ne moreš, okej. Oprosti, Bob. Na, jej. In to povlečemo sem in... A to je bilo to. Sem mislil, da bo nekaj težjega, ej. Okej, super, nijam neč proti. Poison is potato. Aha, zdaj smo naredili virus za udret sem noter ali nekaj. Kje je zdaj to? A, čaki, tukaj. Ej, poison is potato, virus, dobesedno, srpen krompir. Ja, no, vržmo ga sem noter. In... Pojedlo ga je. In uspelo je, in zdaj pozagnalo. Oh, firewall ga je blokiral. Ne, čakaj, firewall smo blokirali. O, čakaj, sprej, zdaj lahko gremo sem noter. Yeah! Okej, ta stekala je verjetno nič ne naredijo, ne? Ne. Okej, gremo kar sem. O, to je dvigalo. Okej, se tebi se bojo teleportirali, ne? Dejte še malo zrast, vojska. Dobro, zdaj smo na pretlejšo sklepen, tako da gremo na zgorje nadstropje. Zvoki. Ej, elevator muzika. Pa-pa-pam-pam. A, okej, wow, vsi smo tle. O. A, Joker, ki se pretvarja, da je britanski znanstvenik je nazaj. Initiate scan on all systems, to ne zveni dobro. Hrana. Ampak mi smo dali virus, ne? Strupen krompir. Rotten potatoes. Tako je, zlobni znanstvenik. Gnil krompir. A, nekaj mi je napadlo. A, velociraptor je. Ja, zdaj bo malo težko vedeti, kjeri so moji in kjeri niso moji. A vi jeste? Ne, ostropenega krompirja. Ej! Okej, ga bojo že pokončali. Ja, neč laži ga. Ja, rabim dosti več mesa. Jo, le kurasejo. Zlata banana. Kaj? Aha, torej banane so jabke. Očitno. Še dve jajce. Dobro, to bom držal za zdaj, koliko je. In še več mesa, da boste zrasli lepo. Ja, ja, jejte. Zdravo jejte beljakovine, proteini, vse to. Wow, zdaj so vsi več ali manj zrasli, že? Razen ti? Kaj, ti si... Ne, to... Okej, ne vem, lahko da je en divji mladič tisto, ampak za zdaj me ne bo napadl še. Okej, se vam spucu malo inventar in bežmo naprej zdaj. O, restricted area, od leša nismo... Ujoj, o ne, okej. Ujoj, okej, ne, ujoj, okej. Okej, to je slabo. T-rex! T-rexa bo treba. Okej, sem imam vojsko. O, kakšen kaos. Okej, zna biti, da bomo zgubili kakšnega raptorja. Okej. Bom kar njim pustil, da T-rexa pokončajo. Ojoj. Ta tip. Ne. Okej, bom kar to pojedu. Okej, mislim, da zmagujemo. Se mi zdi, da zmagujemo. Kje so vsi moji raptori? A, nekdo me strelja. Ne, tisto je spole. Ne, enega sem videl umret. Okej, tisti zgore sklepam, da je tisti zlobni znanstvenik. A, ubili so ti reksa, jes, okej. Ti umri zdaj. Dej, umri. Ne, Eminem je umrl. Ne, no. Okej, koliko jih je še živo? Dva? Zgleda samo dva. Okej, ampak lahko jih parimo, ne? Se mi zdi. O ja, nekaj se dogaja z njimi. To zgleda nerodno. Ej, dejansko sta se sparila in tam je že zvest, se mi zdi. Ja. A, čakaj, to je sponalo stvari. Ne, hvala. Okej, zdaj mislim, da je treba iti. Ja, sem gor sekur. Misail, ojoj, bombo imajo. Ojoj. 30 sekund, ne, okej. Mislim, da sem zdaj sklopil. Ja, to je bilo blizu, ja, še pol minute in bi vse eksplodiralo, eh. Kaj, sliši se helikopter v daljavi? Kaj? A so nas prišli rešit?
Justo ne vem kako bi premagal T-Rexa, če ne bi imeli pomoči od vojske Raptorju, ej. Čekaj, kaj mi zdaj treba iti? O, ti si eden naših, ne? Ja, a, te je ostal zadi, eh? A tako, ti si kar sedel na klopci med tem, ko smo se mi bojevali, eh? Ti, jaz dam. No, vse preživuje. Aha, tukaj je G, sem je treba iti, torej. O, zunaj je tema, o! To je on, ploščat za helikopter, eh? Nekdo je pustil posnetek zvoka, no da vidimo. A, ni umrl, okej. Njegovega klona smo ubili. No, to je preprosto super, še vedno ni mrtv. A, to je konc, če ne? O, se pravi, to bi lahko bilo nadaljevanje pole. Ej, torej, to je v bistvu to. Jo, če bi vel, da je samo še toliko malo ostalo, bi že v prejšnji epizodi to dokončal. To je bilo to od te mape. Ja, na tej mapi smo... O, čakaj, tle smo bili onkrat. Tukaj je Brule umrl, ne? Ja. Jou. No, to je bila kar zabavna mapa, ne bom lagal. Dejmo iti po Edvardu, on je eden od redkih, ki so še že dejansko živi. Dobro, te videlo pozori me malo otežujejo slovo, pravzaprav. Wow, to je to s to mapo, eh? Neverjetno. O, papiga, ej! S kje si pa ti prišla, eh? Edino, česar nismo vedeli, so kakšni morski plazilci v vodi, taki veliki, ko je mozazavr, recimo. Edino, kar je bilo v vodu, so bili lignji in drowndi, ne? Ja, lega tam. Ja, no, okej, sem upal, da bo malo več še te mape. Ej, Eduardo, kako si kaj? A ja, ti ne ješ banan, okej, whatever. Opica. Jeje, okej, bomo rekli, da si ti Brule, okej? Zakaj pa ne? Vse moje opice so umrle. No, gremo nazaj v to Andijevo hišo. To ni od Andijeva hišo, se mi zdi. Je tam tista podmornica, pravzaprav dejmo tja splut, kar tako. Zakaj pa ne? Ja, to je dejansko. Tista podmornica, na katero smo šli. O, hej! O, tebi so prišli sem! Okej, jaz bom šel, kar sem noter. Čekaj, kaj se zgodi, če to spet kliknem? Popolnoma nič, okej. No, torej, to bo to za to mapo, dame in gospodje. Upam, da ste uživali nasploh v tej celi miniseriji. Če ste, stisnite like, naročite se in vse to. In se vidimo naslednjič, ja, zdaj je to konec te miniserije, ja. Kaj je to četrta epizoda? Dobro, bilo je fajn, meni je bilo kar všeč. Najče, lepo se imejte in solato pojejte, ajde, se vidimo, adios!